Maraja letos praznujeta 20 let svojega delovanja. Ob tem jubileju sta na Ptuju pričela s koncertno turnejo, na kateri sta predstavljala pesmi z debitantskega albuma. Marjetka Volk in Rej, Sloveniji poznala kot Mareja, sta eden najprepoznavnejših slovenskih glasbenih ustvarjalcev in izvajalcev. Letos praznujeta 20 let skupnega življenja in glasbenega ustvarjanja s prvo koncertno turnejo, ki sta jo otvorila v dominikanskem samostanu na Ptuju. Dve uri sta navduševala poslušalce, ki so uživali v glasbenem večeru polnem ljubezni, smeha, zabave, solz in nepozabnih trenutkov. Jaz bom tako rekla, jaz sem Štajerka in jaz vem, da sta Štajerci najboljša publika in Reja našega Gorenca vedno rada propeljem čez Trojane, tako da je bilo je krasno, tu je najlepša hvala. Ko mi čaka, v bistvu, da se spet vidimo, je tak? Res je, ampak moram pa reči, da ni bilo nepričakovano. Mi da veva, da je tukaj vedno super in sta pričakovala lepo in dobro energijo in so samo upravičena najne pričakovanja. In že to, da je bil Ptuj, v bistvu so prvi so razprodali, mi da vedno pravo, da ljudje razprodajo, ki pridejo in ki napolnijo dvorano. In sva vedela, da se nekaj krasnega obeta in točno to se tudi zgodilo. Da je dvojec v Sloveniji zelo popularen, kažejo podatki, da so vsi njuni letošnji koncerti bili takoj razprodani in da so vse njune pesmi izredno popularne. Popularnost je, bom rekla, B projekt. Gre za projekt A, torej največji uspeh je to, da najine pesmi so segle v srca najinih poslušalcev, da so del njihovih življenj, poročajo se na tisočletno le ob tebi, sadijo drevesa ob rojstvu otrok, skratka, tuk sem vesela, da je slovenska glasba lahko del naše kulture in hvala tudi publiki, ki to ceni in spoštuje. 17. november je bil za duet poseben dan, saj sta na Ptuju pričela razprodano koncertno turnejo 20 čarobnih koncertov za 20 čarobnih let. V tem času so se predstavila kot Turbo Angels, Tangels in Mareja. V bistvu se več uspehov doživiš, bolj si na tleh normalen, mislim, normalen, no, če se spomnim sebe, kot se, če se tako bolj si realen in bolj uživaš samo v tistem trenutku, če se spomnim sebe na začetku, ko sem v prvem uspehu mislil, da imam svet pod sabo, sem zdaj samo hvaležen za vse to, ker ko se ljudje odzivajo na pesmi, besedila, ne glede na to, kdo jih poje. Duo je 17. novembra izdal prvi album pesmi, ki jih piše življenje, na katerem je 16 pesmi. Na plošči boste našli uspešnice, kot so Tisoč let, Nebesa, Ljubi, Obujem nove čevlje, Dober gre, Here for you, V naju še verjamem in Cilj. Mogoče se hesno slišiš, najem prvi CD kot Mareja, seveda, kjer so zbrana najne pesmi, zbrane najno delo v bistvu zadnjih treh let, Marjetkinih besedil moje glasbe in najnega ustvarjanja in najnega pogleda na svet, pa tudi najnega življenja, ne samo zadnjih treh let, ampak odkar sva skupaj. Bom rekel kar 20. Mareja sta dvignila na noge poslušalce na ptujskem koncertu, na katerem so na odru svoj prostor našli tudi mladi pevski talenti.